Ok, no, pa začnimo. Zdaj, na zadnje smo se začeli ukvarjati z zaporedi, pa povedali smo, da bomo pri zaporedih delali tudi vrste. Povedali smo, kaj je zaporedje, se pravi, prejšnjič. To je kar v nek urejen seznam so urejen seznam postavljena števila. In označevali smo tako AN z indeksom N. Ta N je označval, da stvar teče po vseh naravnih številih. In to je bila neka neskončna terica realnih števil. A nič, A1, A2 in tako naprej. Zdaj, formalno smo temu rekli, da zaporedje definiramo s preslikavo iz naravnih števil v realna števila. Tako da vsakemu naravnemu številu, vsako naravno število preslikamo v n-ti člen zaporedja. To an, to je n-ti člen zaporedja. In n, to je indeks. Potem smo povedali nekaj lastnosti zaporedij, se pravi omejenost, omejenost na vzgor, omejenost na vzdol. To je isto kot pri množicah, smo rekli, da vse elemente tega zaporedja damo v množico in potem kar uporabimo omejenost, ta pojem omejenosti množice, pa supremuma, pa infimuma množice. Tako da to se vse v resnici lahko prevede na te pojme, ki jih že poznamo. Potem je bil še pojem naraščanja, padanja, to sta bila jasna pojma, se pravi, zaporedje je naraščajoče, če je vsak naslednji člen vsaj toliko velik kot prejšnji, oziroma padajoče, če je vsak naslednji člen vsaj ni večji od prejšnjega. Zdaj, tisto, kar je bilo pa novo, je bilo pa limita zaporedja. In ta limitni račun se nam bo zdaj do konca tega predmeta ves čas pojavljal. Prav, limita zaporedja, a ne. Zdaj, če geometrijsko napišemo, je tudi vsakmu jasno, kaj bi pomenilo, da je neko število limita zaporedja. Ja, tu hočemo povedati, da se vsi členi začnejo nekje zgoščati, okoli neke točke. Prav, imamo limita L, prav, to število bo limita, če bodo od nekje naprej vsi členi se vse bolj približevali temu številu L. To A nič, A ena, A2, A3. No in če bi tako naprej risal, bi tu itak preveč gosto postalo. Se pravi, točke se tukaj začnejo zgoščati okoli števila L. To je zdaj geometrijsko, bi lahko tudi tako povedali. Sem tukaj se še vedno pogovarjamo nekaj na intuitivni ravni. Če hočemo strogo matematično potem naprej uporabljati limito, za dokazovanje, potem moramo iti skozi to intuitivno raven pa matematično povedati, kaj zdaj pomeni, da je neko število limita zaporedja. In vse, kar je to, da to, kar smo tlele komentirali, narisali, znamo formalno zapisati. Prav, kaj pomeni, da se števila začnejo zgoščati okoli nekega števila L? Ja, tu bi lahko povedali, tako da rečemo, v poljubni okolici števila L ležijo vsi členi zaporedja od nekega naprej. Od nekega člena. Naprej. Zaenkrat tu še vedno zgleda precej intuitivno. Če bi imeli že pojem topologije, bi bila v resnici tu že prava definicija. Mi še nimamo pojma topologije, mi smo še vedno pri analizi, tako da moramo to intuitivno definicijo še malo popraviti, še malo bolj formalizirati.
Zdaj, kaj je zdaj mišljeno, da še malo bolj formaliziramo, povejati moramo, kaj je mišljeno s tem v poljubni okolici, ker to bi si lahko en na nek način predstavljal, drug pa na drug način. Pa zdaj, kaj pomeni vsi členi od neke naprej, to je pa druga stvar, to si spet lahko na različne načine predstavljamo. Tako da sem ta dva pojma, ko sem jih počrtil, moramo znati sformalizirati, pa bomo prišli do take stroge definicije, oprijemljive definicije za naprejšnjo uporabo. No in kaj bi bila okolica? Ja, okolica, že poznamo pojem absolutne vrednosti. Absolutna vrednost nameri razdaljo med dvema številoma. Tako da tle bomo okolico, se pravi razdaljo, bomo merili z absolutno vrednostjo. In sicer rekli bomo, da okolica, tu bodo, se pravi, imamo število L in njegova okolica, šli bomo za epsilon v levo pa epsilon v desno. To bo zdaj neka okolica, se pravi interval od L minus epsilon do L plus epsilon. Taki intervalčki bodo za nas okolice. Potem, kaj pa to pomeni, da vsi členi od nekje naprej ležijo tukaj noter? Ja, tu pa pomeni, to je prvi del, drugi del pa pomeni, da obstajati mora nek indeks. Ta indeks je seveda odvisen od tega epsilona, prav kuk majhen interval bomo vzeli, prav obstaja nek indeks n epsilon, to je naravno število. Tako da vsak člen a n leži na tem intervalu L minus epsilon do L plus epsilon, če je N vsaj tukaj velik, kakor je ta N epsilon. Sprav, obstaja indeks, tako da od tega indeksa naprej bodo vsi členi ležali na tem intervalu L minus epsilon do L plus epsilon. No, spustili smo pa še tale pojem poljubni okolici. Sprav, na kaj se pa ta poljubna nanaša? Ja, ta poljubna se pa v resnici na izbiro epsilona nanaša. Prav, kakršenkoli epsilon vzamemo, bo moral biti ta sklep pravilen. Tako da, če zdaj napišem vse skupaj z besedami, za vsak epsilon večji od nič, obstaja n epsilon iz naravnih števil, tako da ta vsi členi dovolj pozni ležijo na tem intervalčku, kar lahko pa zapišemo, da je absolutna vrednost od L do člena a n manjša od epsilon. Za vsak n, ki je večji ali enak kot n epsilon. No in to pa je zdaj formalna matematična definicija zaporedja. In to nam bo potem omogočalo tudi dokazovati trditve. To je formalna definicija, limite. Zdaj pa pri disketnih strukturah ste najbrž že prišli do predikatnega računa, oziroma boste najkasneje jutri prišli. Tako da to definicijo lahko pa v jeziku predikatnega računa pa še malo skrajšamo. Zdaj v resnici vse, kar bomo rabili, sem ta za vsak pa obstaja, za ta dva pojma bomo skrajšali, tako da bomo uporabili oznake za ta dva pojma. Prav skrajšano. Za vsak epsilon večji od nič obstaja n epsilon iz naravnih števil, tako da velja ta pogoj. L minus a n je manjši od epsilon za vsak n od tega n epsilon dalje. Prav, v resnici vse, kar je tukaj razlika med zgornjo definicijo pa med to je, da smo za vsak smo pisali s tem znakcom, to je univerzalni kvantifikator in potem obstaja, smo tudi pisali s tem znakcom.
To je pa eksistenčni kvantifikator. No in razlog za to je sem zato, da kasnej, ko bomo stvari dokazovali, da bomo imeli manj dela s pisanjem. A je tukaj kakšno vprašanje? Ok. No, to je bilo že v prejšnjih predavanjih. Pa še za oznako se zmenimo. Oznaka. Limito zaporedja bomo takole označvali. L je enako lim od a n. Tukaj spodaj n lahko tudi spuščamo. Prav eno od teh dveh oznak. N lahko pišemo ali pa spuščamo. Zdaj sem tukaj bi še opozoril, da na koncu prejšnjega tedna, na koncu predavanja tudi tale oznaka lim od a n je plus minus neskončno. Zdaj tukaj gre samo za oznako. To je le oznaka. Tukaj zdaj ne pomeni, da je neskončno limita tega zaporedja. To oznako lim od a n je plus ali pa minus neskončno, se uporabi za to, da se pove, da zaporedje gre prek vseh meja, oziroma gre, pada prek vseh meja. Tako da, če uporabimo to oznako, to ne pomeni, da limita obstaja. Tu sem hočemo povedati, da zaporedje res ves čas narašča, oziroma da narašča prek vseh meja. Ni nujno, da ves čas, ampak narašča prek vseh meja. Zdaj, definicija naraščanja prek vseh meja, pa danes niti ne bomo rabili, tako da tega ne bi še enkrat ponavljal, ki je bilo na prejšnjih predavanjih. Ok, to je osrednji pojem limita, to je osrednji pojem limita zaporedja, osrednji pojem tega poglavja do konca, prav poglavja z limitami pa vrstami. Zdaj pa pridemo do pravila za računanje z limitami in to ponovitev smo mogli narediti, ker da bomo dokazovali pravila za računanje z limitami, potem moramo to strogo matematično definicijo limite imeti. Se pravi, imeli bomo dve zaporedi in prvo bo imelo limito A, prvo zaporedje bo s členi A, N, pa limita bo A, drugo bo pa imelo člene B, N, pa limita bo B. Zdaj, A pa B sta tukaj realni števili. Ta pravila ne bodo veljala, če je kakšno od teh neskončno ali pa plus ali pa minus neskončno. Prav, A pa B nista plus minus neskončno. Ker če je kakšen od teh plus minus neskončno, potem se to, kar bomo tukaj napisali, se ne bo tako obnašalo. No in prvo vprašanje, ko bi nas zanimalo je, kaj je, če recimo tvorimo novo zaporedje, CN, in vsak člen je vsota ustreznega člena prvega zaporedja in drugega zaporedja. Se pravi, CN je AN plus BN. In kaj bi pričakovali, koliko bo limita zaporedja CN? Se pravi, limita zaporedja CN bi pa, bom tukaj narisal, prav imamo zaporedje AN, ki se steka proti A-ju. Potem imamo zaporedje BN, ki se steka proti B-ju. Ja, kaj se bo dogajalo, če bomo člene AN plus BN seštevali? Kakor bi si mislili, se skupaj se bo tako neko gostilo okoli vsote A plus B. Prav tle bodo te členi CN ležali.
Tako da, kukor bi pričakovali limite zaporedja CN, to je limite zaporedja AN, plus limite zaporedja BN. Tako da, to je A plus B. No, ampak to je zdaj sem geometrijski premislek. Mi pa moramo tukaj narediti analitičen dokaz. Zdaj, vseh dokazov seveda pri temu predmetu ne boste rabili znati, ampak recimo tak dokaz, kakor je za tole, to je zelo intuitivna stvar, ampak dokaz pa je treba razumeti ali epsilonsko definicijo limite zaporedi. Tako da, kakor se zdi tu enostavno, bo nekaj dokazovanja. Tako da bomo šli skozi ta dokaz počasi. Zdaj, kaj moramo pravzaprav dokazati? Ja, dokazali bi radi, prav radi bi dokazali, tole, da. Po definiciji zaporedja, kakor sem prej ponovil, za vsak epsilon večji od nič, obstaja neko naravno število n od epsilon. Tako da je, naš kandidat za limito je zdaj a plus b, tako da je a plus b, minus cn, cn je pa an plus bn, manjši od epsilon in to zdaj za vse dovolj pozne n-je, se pravi za vse n-je, ki so vsaj tako veliki, kot je ta n-epsilon. Ok, tu bi zdaj radi dokazali. Vemo pa, da sta A pa B limiti ustrezni zaporedi AN pa BN. Pa dajmo tu zapisati matematično. Se pravi, limita od AN je A. Tu pomeni, da za vsak epsilon večji od nič obstaja N tilda od epsilon. Zdaj N tilda sem zaradi tega označil, ker sem N epsilon že zgorej pisal. Prav, da se ne tepe. Zaradi tega sem tukaj tilda dal. N tilda od epsilon iz naravnih števil. Tako da je a minus an manjši od epsilon. To je vsak n večji enak od n tilda od epsilon. In isti pogoj zapišemo za b. S tem, da tukaj pa obstaja n, tukaj bom pa uporabil n streha od epsilon iz naravnih števil. Tako da velja, da je b minus bn manjši od epsilon. Za vsak n, večji od n. Vprostite, kva ta strehca pomeni? To je oznaka za ta indeks, n streha. A ja. Ker n od epsilon smo uporabili že tam zgorej. Aha, ok. Tako da to je sem druga oznaka, da ne uporabljamo več čas istega n-ja. Aha, ok, v redu, hvala. To bodo različni n-ji. Ok, kva pa ta narobe obrnjen 3, koliko se to prebere? Epsilon. In predstavlja? Se pravi, epsilon, to je tako, kot smo prej povedali pri definiciji limite zaporedja. To je neko poljubno pozitivno realno število. Vsak epsilon večji od nič, to je poljubno pozitivno realno število, ki se pojavi v definiciji limite. Pravi, mi izberemo ta epsilon, tu predstavlja tole razdaljo. Tole razdaljo tukaj. Kako smemo iti levo, pa kako smemo iti desno od limite. Aha, ok. Hvala. Ok, se pravi, ta dva podatka imamo, radi bi pa dokazali isto stvar za C. A ima kdo kakšen predlog, kaj bi lahko naredil? Prav, koliko zdaj iz teh dveh imamo ta dva pogoja? Prav, imamo tle en pogoj. Seštejemo. Pa tle drug pogoj. Radi bi pa ta pogoj izpeljali. Prav, razdaljo med A plus B pa A ne plus B ne bi nekako radi ocenili. Kaj lahko naredimo?
koliko lahko ta dva pogoja uporabimo. Seštejemo. Aha, ja, če jih seštejemo, ja. Ampak tukaj imamo pogoje na absolutno vrednost. Se pravi, če seštejemo, ok, če bi tukaj seštel a minus a n plus b minus b n, ampak mi imamo tukaj pa vse skupaj znotraj ene in iste absolutne vrednosti. Sem tu ni bila slaba ideja, ja, seštejemo, ampak kakšna je zdaj zveza med tem na levi strani, med levo absolutno vrednostjo, pa med absolutnima vrednostma na desni? Kakšna je tukaj zveza, kak bom tukaj vmes napisal? Prav, če imamo... Ekvivalenco. Se pravi, imamo na levi strani... A se res absolutna vrednost obnaša tako, da... Trikotniška neenakost tukaj. Tako ja, trikotniška neenakost. Se pravi, za absolutno vrednost ne velja, da vsota dveh števil, absolutna vrednost vsota je vsota absolutnih vrednosti, ampak je absolutna vrednost vsote manjša ali enaka od vsote absolutnih vrednosti. Tukaj je trikotniška neenakost. Aha, in zdaj, če je n dovolj velik, potem kaj velja za ta dva člena? S čim sta navzgor omejena? Za dovolj velike n imamo tukaj pogoj. Prav, za vse n, ki tema dvema pogojoma zadoščajo, sta s čim ta dva člena omejena? Ja, ravno z... Ta epsilon. Ja. Z epsilon, tako ja. Se pravi, to je zdaj manjši ali enako od epsilon plus epsilon. Tukaj smo uporabili ena pa dva. Pa upoštevali smo, da to velja za vse n, je večje od maksimuma med tema dvema indeksoma. Tako da v resnici smo skoraj končali. Prav, ugotovili smo, če zdaj tule združimo, ugotovili smo, da za vsak epsilon večji od nič, velja, da je a plus b minus a n plus b n manjše od 2 epsilon, za n večji enak od tega maksimuma. Pa ta maksimum lahko zdaj označimo z n od epsilon. Oziroma, dajmo ga označiti z n od 2 epsilon. Prav, ugotovili smo, da fiksiramo nek epsilon in obstaja za ta fiksen epsilon obstaja indeks n z indeksom n od 2 epsilon, tako da so vsi členi vsi tej členi v vsoti a n plus b n, od vsote a plus b za največ 2 epsilon oddaljeni. V resnici smo že končali, ampak če bi res hoteli tisto definicijo limite, kakor smo imeli zgorej, uporabiti, bi se mogli še tele dvojke znebiti. Ja, se, a ne bi se dalo v bistvu, da bi že v štartu pri limiti a n pa limiti b n napisali e polovic, naprimer, ker itak smo rekli, da je za vsak epsilon, tako da pač igra toliko vloge ta dvojka sploh tukaj. Točno tako, ja. Ta dvojka v bistvu ne velja nobene vloge, tako da lahko bi končali, ampak če bi pa hoteli res te dvojke se znebiti, bi pa v resnici rekli, da vzamemo tukaj prav za vsak epsilon večji od nič, pol pa namesto n od 2 epsilon, se pravi... To je mnogo lep samo naš takrav. Tem pa vzamemo za n od epsilon, bomo pa rekli, da vzamemo maksimum med n tilda od epsilon polovic, kakor je kolega predlagal, pa n streha od epsilon polovic. Zakaj bi pa recimo vzeli sploh e, mislim, epsilon polovic? Mislim, vse jim treba, ne? Samo malo, da enega kolega mutamo.
Vzeli bi epsilon polovic zaradi tega, da bi tukaj se dvojke znebil. Ni pa potrebno. Spravo, lahko ja, sam, pa epsilon polovic. A se je čist isto, mislim tako, na. Več. Se strinjam, da tu ne igra vloge, ampak če hočemo res tukaj pridelati, če se hočemo dvojke znebiti, potem moramo tukaj vzeti dvakrat po epsilon polovic, pa bomo pa res dobili a plus b minus an minus bn, bo manjši od epsilon za vsak n. Več je enak kot na epsilon. Aha, sprav, mogoče tako, da je malo bolj, ne vem, lažje predstavljivo, ali pa kaj taga. Da res dobimo to, kar piše v definiciji. Se pravi, v definiciji piše to, da imamo na vzgor omejeno, se pravi, to absolutno vrednost imamo z epsilon na vzgor omejeno. Mi smo pa dokazali, da je na vzgor omejena z 2 epsilon. Tako da v resnici, če se hočemo te dvojke znebiti, potem moramo popraviti ta dva indeksa. Moramo navesti epsilon vzeti epsilon polovic. Drugače pa se strinjam, da ni pomembno. Tudi če bi tukaj dobili 5 epsilon, bi bilo še vedno v redu. Bi pa tukaj namesto epsilon večji od nič, bi definiran epsilon tilda, ki bi bila enaka 5 epsilon. Ok, če zdaj pokomentiramo še enkrat, kaj smo naredili. Napisali smo definicijo limite zaporedja AN, napisali smo definicijo limite zaporedja BN in iz teh dveh definicij smo izpeljali, spravo, fiksirali smo epsilon in potem smo poiskali ustrezen indeks, ki je zadoščil temu, se pravi, ustrezen indeks je tukaj napisan, ki je zadoščil temu pogoju, da je A plus B minus CN, manjši od epsilon za vse dovolj pozne člene zaporedja CN. To smo pa naredili sem tako, da smo tukaj uporabili enkrat trikotniško neenako za absolutne vrednosti, pa potem smo dovolj pozen člen vzeli. Spravo smo mogli vzeti res maksimum med tema dvema indeksoma v definicijah limite prvega in drugega zaporedja. Zdaj, preden gremo naprej, ima kdo kakšno vprašanje pri temu? Zdaj, čist isto stvar, s čist istim dokazem bi dokazali, da je limita od razlike zaporedi AN minus BN je enaka limiti od AN minus limiti od BN. Dokaz bi bil čist enak, samo v zgornjih premislekih, kje pišemo, kje bi spremenili pluse v minuse. Ja, tukaj na tem mestu bi vzeli minus, pa tukaj bi vzeli minus. Vsi ostali premisli, ki bi bili pa čisto enaki. Trikotniško in enakost bi še vedno veljala. Tako da, dokaz enak zgornemu. Kakor se zdijo te stvari enostavne, pa očitne, bomo pri vrstah videli, da pri vrstah, če tako le malo mešamo člene ali pa odštevamo vrste med sabo, ni nujno, da bo to prava enakost. Prav lahko se dogajajo presenečenja. Imamo neko vrsto, jo seštejemo, potem pa se malo člene premešamo med sabo, lahko dobimo čisto drugo vsoto. Se pravi, zdaj smo za vso to limit, za razliko limit povedali, za produkt limit isto velja. Se pravi, limita produkta je kar produkt limit. Dokaz je malo bolj tehničen, tako da ga ne bomo naredili. Lahko pa, kogar pritegne, lahko sam z domačo nalogo proba tale dokaz narediti.
Ista ideja sam malo veće tele hecanja s premetavanjem epsilonov. Tam je pa res treba malo več delati, da se tam se zdraven dobi ne dvojko, ampak tukaj pride nekaj drugega in če se hočemo tistega znebiti, je malo več dela. Pa še eno stvar bomo uporabljali, limita od kvocijenta. A tukaj lahko kar napišem brez slabe vesti, da je to limita, da je kvocijent limit. Ma kdo kakšno pritožbo pri temu, kar sem napisal zdaj? Limita od BN-ja ne sme biti enaka nič. Tako ja, limita od BN-ja ne sme biti enaka nič. Zdaj, če limita od B-ja ne bo enaka nič, potem bodo tudi vsi dovolj pozni členi različni od nič. Ker tukaj načeloma bi se lahko zgodilo, da delim z nič. Tudi če limita ni nič, lahko bi delil na začetku pri kakšnih členih z nič. Ampak itak nas to zanima v limiti. V limiti pa vemo, da če limita ne bo nič, bolj tudi dovolj pozni členi, noben ne bo enak nič. Tako da to velja, če je limita od BN različna od nič. Pa oklepaj bom napisal, začetne člene od BN-ja lahko ignoriramo. Ker drugače bi na začetku, recimo imamo neko zaporedje, pol pa ga na začetku dopolnimo z ničlami, pa bi nam vse pokvarilo. No tisti členi na začetku niso nič pomembni. Ker nas itak zanima sem limita, se pravi, kaj se dogaja, ko so indeksi veliki. Ok, pa dajmo zdaj par primerov narediti uporabe teh pravil. Naj bo alfa realno število, pa naj bo limita od an enako a. To je prav, tle, ko rečemo, da je limita od an enako a, tu že v resnici implicitno povemo, da je zaporedje an konvergentno. No, čemu bo enaka limita od alfa krat an? Prav, vsak člen zaporedja pomnožim z alfa. Čemu bo to enako? Alfa put A. Alfa krat A. Ja, alfa krat A. Zdaj, katero pravilo smo tukaj uporabili, tega ne rabimo še enkrat dokazovati, ampak lahko kreno od zgornjih pravil uporabimo. Katero? Tretje. Za produkt. Tako je, za produkt. Kaj bomo vzeli recimo za zaporedje BN? Prav uporabili smo tretje pravilo. To je tole. Za produkt. Zdaj A na itak že imamo, zdaj pa rabimo mi zaporedje BN. Kaj bo naše zaporedje BN? Konstantno. Konstantno, tako je, ker alfe. Ker del je zdaj BN v tem primeru? Samo zamenil sem, lahko bi tako interpretiral. A ne dal na prvo stran, ali ja, na drugo. Aha, a ja, sem tako, aha, v redu. Pa pol tudi takole. Ok, pa dajmo zdaj zračunati eno limito. Zdaj imamo limita od, v števcu je 4n plus 5. Jaz namenoma bom zdaj tele primere, ko jih bom dajal, bodo malo drugačni, kot kar tisti, ko jih imate na izročkih, zaradi tega, da imate pol primere na izročkih lahko za vajo. Eno vprašanje. Ja, kar? Kaj smo napisali tle, ln je alfa, v oklepaju alfa? Bn. To je zaporedje bn. A ja. Bn. A, ok. To je zdaj konstantno zaporedje samih alf. Limita od bn
Od A na E je pol tisto, čel, ki zraven piše A ali alfa? Ja, prav limita od A na E je A. In tukaj smo pa za B ne vzeli konstantno zaporedje, tako da limita konstantnega zaporedja. Ja, limita konstantnega zaporedja je kar ta konstanta, alfa. In potem limita od alfa krat A na je pa potem limita od zaporedja A na, to je A, krat limita od zaporedja B na, to je pa alfa. Ok, tale drugi primer. Prav imamo 4n plus 5 na 3 vlomljeno, 5n na 3 plus 6 na kvadrat plus 7l plus 8, pa nas zanima limita tega zaporedja. Kako se zdaj lahko lotem tega računanja? A lahko direktno uporabim kakšno od pravil? Se ja, ne bi sam, mislim, no je bi poračunal, pa pol izpostavil na na tri. Ja, tako ja. Se pravi, ne moramo kar takoj reči, da je to, se pravi, to ni enako limita od zgornjega. Lomljeno limita od spodnjega. Zaradi tega, ker limita od zgornjega je neskončno. In limita od spodnjega je tudi neskončno. Tako da zgorna pravila smo pa mi napisali samo v primeru, ko so limite končne. Tako da tega ne moramo narediti, ampak kakor ste predlagali, lahko pa preoblikujemo tale kvocijen tako, da se bomo znebili tega primera, da ste limiti neskončni. Prav tega zgore ne smemo narediti, ker imamo izraz neskončno z neskončno, ampak moramo preoblikovati. Da to je resnici limita. Zdaj, izpostavimo pa tist člen, ko prevlada. In zdaj, zgore prevlada n na tretjo. Vklepaju bo pa ostal še 4 plus 5 lomljeno z n na tretjo. Prav samo n sem izpostavil iz vklepaja. Spodaj pa spet n na 3 izpostavimo, pa dobimo 5 plus 6. Kaj ne bi mogli tukaj odspodi tudi pisati, ne gre proti ne vem, neskončnosti, ali tako da se to tudi piše, ali pri tem primeru ne, ali kako to deluje. Ja, se pravi, pod limita. Prej sem že rekel, da bomo ohlapno pisali, da bomo spuščali. Prav pri limitah zaporedi, tukaj, pri limitih zaporedi, tukaj sem napisal. Ponavadi, se prav, čist formalno je bi mogli napisati, ne gre proti neskončno, ampak pri limitih zaporedi itak nas bo zanimalo samo, kaj se dogaja, ko gre ne proti neskončno, ker tukaj zaporedja bodo itak sem v eno smer šla, se pravi, ne bo šel proti neskončno, ne bo šel proti minus neskončno. Okay, pri limitih zaporedih lahko spuščamo, pri funkcijah pa ne bomo smeli spuščati. Ne, zdaj bom lahko na trojko. Ok, sam da vem. Ja, prav, prav, prav. Ok, in kaj smo zdaj tukaj dosegli? Ne na 3 smo izpostavili, tako da ga lahko pokrajšamo. Aha, zdaj pa je to, kar imamo zgorej, pa ima limito, končno limito, in to, kar je spodaj, tudi ima limito, končno. Zdaj pa lahko uporabimo tole pravilo 4 za kvocijent limit. To je limita od 4 plus 5 na 3. Lomljeno limita od te vsote. 5 plus 6 n, plus 7 na kvadrat, plus 8 n, 8 lomljeno na 3. A ne bi lahko sam te, ki so vsi, ki so ulomljeni z n, sam pač prečrtal, ki grejo itak proti ničli? Zdaj na naslednjem koraku pa itak vidimo, da vsi te členi, ko so deljeni z n, ko bo našel pot neskončno, bodo šli proti nič. Tako da te člene lahko v resnici pozabimo. Tale člen 4 prevlada. Zgorej, se pravi, zgorej v resnici dobimo 4 na tretjo, spodaj pa dobimo 5. Prav vsi te členi, ta gre proti nič, ta gre proti nič, ta gre proti nič in pa tukaj zgorej gre ta proti nič. Tako da dobimo tukaj 4 na tretjo, petin.
Ok, zdaj tukaj smo imeli primer, ko smo imeli kvocijent dveh polinomov, oziroma smo imeli racionalno funkcijo. Kaj pa če imeli potence? Dajmo še en primer s potencami narediti. Imamo pa limito od 2 na n plus 6 na n, lomljeno 3 na n plus 6 na n plus 1, plus 1 na tretjo. Kako bi se zdaj pa tega lotili? Prav prej smo imeli polinome, smo vedeli, aha, pri polinomih potenca n-ja, najvišja potenca n-ja prevlada. Zdaj, kaj pa tukaj, ko imamo n v eksponentu od neke potenčne funkcije? Še vedno ne moramo, tako kot prej ne smemo reči, da je to limita od imenovalca, se pravi limita od števca, lomljeno limita od imenovalca, ker obe limiti sta neskončni. Tako da najprej bo treba malo preoblikovati tale kvocijent, da pridemo do primera, ko bo sta števc pa imenovalc res imela končni vrednosti. Kaj bi tukaj izpostavili, kako bi zdaj tukaj preoblikovali, da bomo dobili končno limito števca in imenovalca? Podelimo sa 6 na n. Tako, 6 na n je največji, je prevladujoč člen v števcu. Pa dajmo kar 6 na n izpostaviti. Prav dobimo. Tukaj dobimo v oklepaju, v števcu dobimo 2 šestini na n plus 1. Kaj bomo pa spodaj izpostavili? Pa spet prevladujoč člen je pa 6 na n plus 1. In bomo dobili 3 šestine na n, pa še krat 1 šestina, plus 1, plus 1 vlomljeno 6 na n plus 1. In vse skupaj je na tretjo potenco. Zdaj, na naslednjem koraku nikaj, dajmo te potence od česke pokrajšati. Prav dobimo limita od 1 šestina, prav ta 6 na n pa 6 na n plus 1 se nam pokrajša, dobimo 1 šestina. In v števcu dobimo 1 tretjina na n plus 1. V imenovalcu dobimo pa 1 polovica na n krat 1 šestina plus 1. Plus 1 vlomno 6 na n plus 1. In vse skupaj na tretjo. Aha, zdaj pa smo dobili, da sta. Zprav, kuk pa je 1 tretjina na n? Kuk je limita tega 1 tretjina na n? Nič. Tako ja, nič. Zprav, 1 tretjina na n? Tu lahko pišemo kar kot 1 vlomljeno 3 na n. In vsi vidimo, da ko gre ne proti neskončno, gre ta 3 na n proti neskončno. Prav to bo šlo proti 1 vlomljeno z neskončno. Ja, to bo pa nič. Tako da v resnici, tukaj si zapišemo, to bomo veliko uporabljali tudi kasnej, pa tudi na vajah boste veliko uporabljali a na n. Če je a manjši od 1 po absolutni vrednosti, bo to enako nič. Če bo a večji od 1, bo šlo to pa proti neskončno. Če bo a manjši od minus 1, bo šlo proti minus neskončno. Za a je 1, pa za a je minus 1, imamo pa, se pravi, še ta dva primera. Če je a 1, bomo imeli 1. Če pa a minus 1, koliko je pa pol limita? A lahko kdo pove, koliko je pa v primeru, ko je a minus 1 limita? A je tako zaporedje potem... Divergenca. Prosim? Divergenca. Divergenca, ja. Se pravi, to je pol
ena minus ena, ena minus ena. Oscilira med ena pa minus ena, pravi ne obstaja. Prostite, lahko pojasnite, kako je konvergentno za manjše od minus ena? Se pravi, za manjše od minus ena limita ne obstaja, je divergentno, ampak rekli smo, da uporabimo tale znak minus. Imate prav, ja, tudi tukaj je ne obstaja, ker tudi tukaj oscilira med minus neskončno pa plus neskončno. Ja. Prav, plus, minus neskončno, tako da hvala za opombo, tukaj ne obstaja. Ja, to je isto kot pri minus ena. Če se zmote, me kar ustavite, pa popravite, tako kot je zdaj kolegica. Ok, kaj smo zdaj ugotovili? Tale ena tretjina na n, to bo šel proti nič. Ena polovica na n, ja, ta bo šel tudi proti nič. In ta ena šestina na n plus ena, ja, to bo šlo tudi proti nič, ker to so vse, baze so vse manjše od ena po absolutni vrednosti. Kar pomeni, da je potem ta limita, ker enaka ena šestina na tretjo. Prav, od zgori nam ostane ta člen ena, od spodaj nam pa tudi ostane ta člen ena. Prav, tukaj resnici dobimo ena vlomljeno z ena, te imamo pa eno šestino in se skupaj na tretjo. A dajte okay. Čez mečken gor še. Pa bo levo. Hvala. Ok, pa zdaj je primerna točka, da naredimo odmor. Tako da bom... Sprav, kaj smo zdaj pogledali? Koliko se računa limite po definiciji? To je ena možnost. Zdaj tole limito, ki je tukaj napisana, to smo kar po definiciji, v resnici smo kar po definiciji ugotovili, koliko je. Lahko bi šli za epsilonsko definicijo opisati. No, druga možnost je, da uporabimo pravila za računanje limit. Pa smo pogledali par primerov. Zdaj me pa zanima, ko bi pa zračunali, recimo, limita od kosinus 5n plus 4 vlomljeno, recimo, 5 na n. Zdaj, a bi to šlo po recimo pravil, po kakšnem od pravil za računanje? Pa če ne, zakaj ne? Ja ne, ker gre... Ja, tamle za kosinus ne gre po moje. Tako ja, kosinus. Kosinus nima limite. Sve biti več kot ena. Tako ja, se pravi, kosinus oscilira. Tako da ta zgorej tu v števcu nima limite, tako da mi ne moramo reči, da je tu limita od števca, vlomljeno limita od imenovalca, zaradi tega, ker tu v števcu sploh nima limite. Tako da tle ne moramo reči, da je tu kar limita od števca, vlomljeno limita od imenovalca. To ni res, zaradi tega, ker števc nima limite. Prav, tale kosinus je problem. Ampak vseeno, kako pa se vam zdi, da bi ta limita lahko prišla? Pogledamo zgorej, a bi lahko kako imenoval, kako omejil tale števc? Največ kuk, pa najmanj kuk je. Največ pet, spodaj gre pa v neskončno. Tako ja. Prav, največ pet, pa najmanj, kuk pa najmanj, prav moramo v obe smeri v... Tri. Štjer, tako da, tle smo že ugotovili, da je kosinus od 5n plus 4 vlomljeno 5 na n. Ja, največ, kar je lahko tak člen, je 1 plus 4 z 5 na n.
ja, to je 5 lomljeno 5 na n, to je 1 s 5 na n minus 1. Najmanj, kukor je lahko, je pa minus 1 plus 4 lomljeno 5 na n. To je pa 3 lomljeno 5 na n. Tako da smo v resnici stali člen, če temu rečemo, temu rečemo bn, tak člen bn smo omejili z členom an navzdol, pa s členom cn navzgor. Jaz sem an, ste pa že rekli, gre proti nič, cn gre pa tudi proti nič. Potem pa tudi za bn nimamo druge izbire, kot da gre proti nič. Če, zakaj? Glih 3? Ta kosinus je med minus 1 pa 1 zalogo vrednosti. Ja. Zaradi tega je tukaj vzamemo navzdol, ga ocenimo z minus 1 plus 4, zaradi tega je tle trojka. Prav zgorej bomo najmanj dobili, če bo kosinus najmanjši. Kosinus je pa najmanjši takrat, kadar je minus 1. Tako da manjši od minus 1 ne more biti. Potem tudi števc ne more biti manjši od minus 1 plus 4. Kaj pa, če bi imeli na mest kosinusa tangens, naprimer, ga pa ne moramo oceniti? Ja, za tangens pa ta tehnika ne bo delovala. Če bi imeli tukaj tangens, potem s tem, s takim omenjevanjem ne bomo prišli skozi. Še vedno bo najbrž ta zadeva šla proti nič, ampak zato bomo rabili bodi si Lopitalovo pravilo, ko pride pri odvodih, bodi si razvoj v Taylorjevo vrsto, ko pa tudi pride potem kasneje za odvodi. Tako da tangens od n vlomno 5 na n, zaenkrat, če nimamo dovolj sredstv, da bi tu znalo cent, da bi tu znal, limit od tega znal zračunati. No, ampak v vsakem primeru smo zdaj videli primer enega izreka. Temu se kar reče o sendviču. Prav, če imamo tri zaporedja, an, bn, pa cn, pa če vemo, da je za vsak n, an, najmanjši enak od bn, manjši enak od cn, pa če vemo, da sta limiti od an pa limita od cn enaki, kaj potem lahko sklepamo? Ja, potem lahko sklepamo, da je tudi limita od bn enaka tema zgornjima dvema. Prav imamo tri zaporedja. Pri prvem so členi najmanjši, pri tretjem so največji, pa oba, prvi pa tretji ima ta isto limito. Potem moram je tudi ta umestni isto limito. Tako je, če bi si slikco predstavljali, imate tudi na izročkih tako slikco, recimo, da zaporedje cn leži na neki taki krivulji, potem an ne leži na neki taki krivulji, ja, bn, členi bn so pa nekje vmes, ves čas, ja, potem morajo tudi te členi bn iti proti isti limiti. Tako, se pravi, zdaj smo ta tretji način, kako pokažemo, da neko zaporedje ima limito spoznali. Zdaj bomo pogledali pa še ta četrti način, tega se bo pa še največ uporabljalo pri rekurzivno podanih zaporedjih. Če se spomenimo, bom kar odprl izročke iz tretje izročke. A se pravi, v tem primeru vemo, da je limita, ampak je ne moramo točno definirati. V temu zdajšnjemu? Ja. Zdaj, v tem primeru točno vemo, da limita je L. Prav an ima limito L, pa cn ima limito L, potem jo ima tudi bn limito L. Zdaj, tukaj itak, ko smo mi vedli, da ima ta isto limito, smo mogli limito zračunati. Zdaj, tle smo vedli, kaj je L.
Če tukaj ne bi znal limite zračunati, potem, če bi sem vedeli, da CN pa AN konvergirata, pa ne bi vedeli, kaj je limita, potem ne bi mogli vedeti, da, gre, da ima ta isto limito. Tako da tukaj eksplicitno dobimo limito člena BN. Členu BN. Okay, tukaj, hvala. Zgori smo prav za naše zaporedje pokazali, da gre proti nič. Tako da limita je bila nič. Kaj pomeni L? L je število, spravo limita. To je neko realno število. Prav tukaj na slikci imamo označenega. Ok, zdaj pa od prejšnjič. To je tale primer. Prav na strani 15 izročkov oziroma na četrtem delu posnetku. Smo imeli neko rekurzivno podano zaporedje, pa smo narisali, kaj se s tem zaporedjem dogaja grafično. Se pravi, začnemo z A nič, to je vrednost 5, in potem gremo tale, tole risanje tega zaporedja, se pravi, gremo do simetrale, gremo na vzdol, pridemo do te premice, ki nam definira naše zaporedje, to je y je x tretjin plus 1, potem gremo spet do simetrale, spet do premice in v tem primeru vidimo, da zaporedje pada, pa vidimo, da je na vzdol omejeno. In tudi vidimo, da ima limito. Samo to je treba zdaj še dokazati. No in za taka zaporedja, ki so ves čas padajoča, pa ki so na vzdol omejena, taka vedno imajo limito, vedno konvergirajo. To je pa še četrti izrek pri zaporedjih, pri konvergenci zaporedjih, ki ga bomo veliko uporabljali. Prav o konvergenci monotonih zaporedjih. Če je zaporedje AN naraščajoče in navzgor omejeno, potem ima limito, potem je konvergentno. Zdaj, tu je verzija za naraščajoča zaporedja, verzija za padajoča bi pa bila, če je AN padajoče, pa na vzdol omejeno, potem je konvergentno. No, pa dajmo tole premisliti. Dajmo tole verzijo za naraščajoča zaporedja. Prav, bom tukaj narisil ta grafičen prikaz zaporedja v R kvadrat. Prav v ravnini. Imamo nek člen, prvi člen A1, potem A2, A3 in ves čas zaporedje narašča, pa vemo še, da je navzgor omejeno, se pravi, obstaja nek M, neka zgorna meja M. Čez to ne bo šlo nikdar. Pravi, ves čas bo šlo navzgor, ampak nikdar ne bo šlo čez to zgorno mejo. Kaj je kandidat za limito? Kaj mislite? Kaj bi bila limita? Kaj je limita, a ne? Najprej premislimo, kaj je limita, pa bomo potem to dokazali. Plus beskončno. Zgornja meja. Katera zgornja meja? M. Ampak to je ena izmed zgornjih mej. Prav ena, pač zgornje meje so vse, ko so nad največjim elementom. Oziroma nad supremum. Supremum, tako ja. Prav limita je supremum. Natančna zgornja meja. Je supremum
od zaporedja Ane. Ok, tu smo zdaj intuitivno premisli, zdaj pa dajmo še napisati. Prav zapišmo, označimo ta supremum, označimo zmetko, kakor je gor na slikci, prav M naj bo supremum od zaporedja AN, oziroma od supremum množice AN, kjer ne teče po vseh naravnih številih. Zdaj, kaj pomeni za supremum, kaj pomeni, da je nekaj supremum? Dajmo se spomeni, dva pogoja mora imeti. Mora biti večji od vsakega elementa te množice, prav AN je manjši ali enak od M-ja za vsak N. Pa drugič, kaj pa drugi pogoj? Ja, če vzamemo neko drugo zgornjo mejo, prav če AN je tudi manjši od M tilda za vsak N, kakšna je potem zveza med M pa M tilda? Ja, M mora biti manjši od M tilda. Zaradi tega, ker naš M je supremum, to je natančna zgornja meja. Zdaj pa še napišemo, sprav trdimo pa tule. Trdimo, da je M kar limita našega zaporedja. No in se spet vrnemo k tisti definiciji iz začetka. Iz začetka današnje ure, ko smo ponavljali, se pravi, neko število je limita, natanko tedaj, ko za vsak epsilon večji od nič, obstaja nek indeks n od epsilon, tako da je, zdaj pa naš kandidat za limito je število m, se pravi m minus an po absolutni vrednosti mora biti manjši od epsilon. Tu hočemo pokazati. No pa recimo, da to ni res. Prav, tu bomo dokazovali s protislovjem. Recimo, da to ni res. A zna kdo tale pogoj zanikati? Prav, mi hočemo tale pogoj pokazati. Zdaj pa, če ta pogoj ne bo izpolnjen, kaj bo potem veljalo? A lahko kdo zanika ta pogoj? Sprav ne velja, da za vsak epsilon obstaja dovolj pozn, obstaja dovolj velik indeks, da so vsi dovolj pozni členi največ za epsilon od limite. Kaj to pomeni? Da če ni res, da za vsak epsilon obstaja tak indeks. To pomeni, da je meni limit od AN. Ja, ampak kako bi zdaj zanikali? Ni res, da za vsak epsilon tak indeks obstaja. Za vsak epsilon obstaja indeks, ki je izven epsilona? Ja, to ni čist res. Če vzamemo epsilon ogromen, potem lahko da bodo vsi členi zaporedja to zadoščali. Če bomo vzeli za epsilon nekaj milijon, potem lahko da bodo vsi členi največ za milijon oddaljeni od M-ja. Da pa rečemo, da mogoče moraš predzvak obrniti. Epsilon, da za vsak na... Ja, to je boljše. Obstaja epsilon, se pravi, recimo, da to ni res. To pomeni, da obstaja epsilon. Ki temu ne zadošča. Ja, kaj pa to pomeni, da temu ne zadošča? Se pravi, da obstaja epsilon, za katerega ni indeksa, se pravi, za katerega ne obstaja n epsilon, tako da bi bila absolutna vrednost me od m minus an manjši od epsilon, za vsak n večji od n epsilon. Prav obstaja nek epsilon, pri katerem ne moramo tacega indeksa najti, da bi bili vsi dovolj pozni členi za največ epsilon daljeni od m-ja.
Zdaj, tukaj sem absolutno vredno, sem, sem spustil. A sem kaj narobe naredil? Če tukaj opaste, sem absolutno vredno spustil. A je tu napaka? Ne. Zakaj? Kaj velja, kako so povezani, sprav kaj imamo ta pogoj? Ta naš M, vemo, da je supremum zaporedja, tako da med drugim... Ker je M vedno večji od Anja. Ja, tako je, vedno je večji od Anja. Prav, zaradi ena zgoraj, ker je supremum. Lahko spustimo absolutno vrednost. No, ampak, kaj pa zdaj tu pomeni? Se pravi, obstaja epsilon, za katerega ne obstaja n epsilon, tako da bi bili vsi členi od neke naprej največ za epsilon njega oddaljeni. Ampak te členi so kakšni? Te členi, ker imamo naraščajoče zaporedje, se pravi, te členi naraščajo, tako da v resnici, če za člene od n epsilon naprej, ta pogoj ne velja. Tudi za prejšnje ne bo veljalo, ker... Členi naraščajo. Z tega sledi, da obstaja epsilon, tako da velja m minus a n je manjši od epsilon za vsako naravno število n. Te sem uporabil, ker zaporedje narašča. Se pravi, če še enkrat povim. Zdaj smo ugotovili, zanikali smo ta pogoj, to se pravi, ugotovili smo, da obstaja epsilon, za katerega ni res, da so vsi dovolj pozni členi, največ epsilon oddaljeni od njega. Zdaj, kukor bi dobil en člen, ko je največ za epsilon oddaljen, bodo tudi vsi naslednji za epsilon oddaljeni, kar pomeni, da tacga ne smemo dobiti, kar pomeni, da so vsi členi za vsaj epsilon oddaljeni od... Prav obstaja epsilon, tako da so vsi členi za vsaj epsilon oddaljeni od m-ja. Ja, kaj pa zdaj tu za naš supremum pomen? Če tole zdaj obrnem, m minus epsilon je večji ali enako od an za vsak n. Prav za vse člene zaporedja velja, da je m minus epsilon večji od njih. Kaj pa zdaj tu za našo definicijo supremuma pomeni? A je to sploh možno? Ja, se je m je večji ali enak an, ne, in mislim... Zdaj smo pa dobili tukaj, da je m minus epsilon tudi večji ali enako kot an. Sprav, iz tega sledi, da je m minus epsilon zgornja meja zaporedja an. Se pravi, v bistvu v redu, ane? Tako. Mi smo rekli, da je veliki m je supremum, se pravi, je najmanjša zgornja meja. Aha. Mi smo tudi še eno zgornjo mejo dobili, ki je manjša od meja. A je to v redu? To je protislovje. Ja, tako. To je protislovje. Protislovje. Z definicijo supremuma. Se pravi, M je bil supremum. Zdaj smo pa dobili, da je m minus epsilon je zgornja meja. Ja, to pa ne gre skupaj. To dvoje ne gre skupaj. Tako da tukaj smo imeli pogoj, ki smo ga hoteli dokazati, pa smo ga zanikali in smo prišli v protislovje. Ja, to pa pomeni, da ta pogoj da je resničen. Ker ko smo ga zanikali, smo prišli v protislovje, ja to pomeni, da je ta pogoj resničen.
Se pravi, res, m je res limita zaporedja a n. Zdaj tak znak, kot kvadratek, se uporabi, da je konec dokaza, da se ve, da zdaj gremo, da smo s tem zaključili dokaz. Ej, kakšno vprašanje? Je bil kakšen korak prehiter, nejasen? Lahko zdaj ponovimo. Če samo malo bolj kar še date. Zdaj se malo zmanjšal, a se vidi? Ja, ja. Ok, pa dajmo zdaj na tistem primeru iz prejšnjih izročkov, se pravi na tem primeru, dajmo zdaj pokazati, da to zaporedje res je padajoče in da je navzdol omejeno, potem bomo pa še poiskali limito. Se pravi, a nič je bil 5. Pa nas a n plus 1 je bil a n tretjin plus 1. Opazili smo, da je a n padajoče. In navzdol omejeno. Čim pa je navzdol omejeno? Ja, na primer z nič. Tukaj sploh ni pomembno, katero spodno mejo vzamemo. Glavno, da poiščemo neko spodno mejo. Po izreku je konvergentno. Zdaj pa ostanejo tri stvari za narediti. Dokaza, da je padajoče, dokaza, da je navzdol omejeno, z nič, pa kako poiskati limito. Ma kdo kakšen predlog, kako bi dokazali, da je padajoče? Je bila primerjali Ana plus ena. A ni omejeno z ena? Mislim, ni ena spodna meja. Se pravi, kakor sem rekel, je vseeno, kaj vzamemo za spodno mejo, zaradi tega, ker zadosti je, da dokažemo, da je navzdol omejeno. Lahko vzamemo tudi ena, ja, če je res navzdol omejeno z ena. Za nas je važno samo to, dokažemo, da je padajoče, navzdol omejeno, avtomatično po izreku pomeni, da je konvergentno. Zdaj, kaj je limita, bomo potem pa v naslednjem koraku poskušali ugotoviti. Tukaj bi lahko karkoli, katerokoli spodno mejo bi vzeli. Lahko ponovite, kako dokažemo, da je padajoče? Da primerjamo a na n in a na n plus 1. Ampak kako pa bomo iz te rekurzije to primerjali? Ja. Mislim, ja, to je ideja, ampak kako bomo recimo iz rekurzije ugotovili, da je res navzdol omejeno. Recimo, da bi bil an enak 1, potem bi bil naslednji člen 4 tretjine. Če je an 1, potem naslednji člen ne bo manjši. Ja, lahko odštejete. Če je an ena, potem ne bo padajoče. Prav važno je, da nikdar ne bo a ne premajhen, ker če bo a ne premajhen, bo a ne plus ena večji od njega. Ja, padajoče je od 2 naprej. Samo stavimo a en vesje od a en plus 1 in dobimo
da je padajoč od 2 naprej. Aha, kako pa to dobimo? Stavimo an večje od an plus 1. An večje od an plus 1? In zapišemo, da je an plus 1, an tretjina plus 1. I onda aha. Dobimo. Ok, se pravi, an je večje od an plus 1. Potem pa vstavimo noter formulo za an plus 1, dobimo an tretjin plus 1. Zdaj pa, aha, sem tole neenako preoblikujemo, dobimo dve tretjini an je večje od 1. To je res natanko tedaj, ko je an večje od 3 polovice, če sem prav poračunal. Ampak kako pa vemo, da je an večje od 3 polovice? Prav, an bo večji od an plus 1, če bo an večji od 3 polovice. Zdaj moramo nekako ugotoviti. Prvega člena. Kako? Tega a nič člena. Ja, za prvi člen bo to res, ja. Se pravi, a nič je 5. Ja, iz tega sledi, da je res a 1. A 1 bo manjši od 5. Ja, kaj pa za a 2? Prav, to zdaj, to bo zdaj res. A 1 bo manjši od a nič, bo manjši od 5. Ampak, če hočemo pa zdaj za a 2, isto premisliti, pa več ne moramo, ker zdaj ne vemo, a je a ena večja od 3 polovice. Ali lahko mogoče dokažemo z indukcijo? Tako ja, to bo boljša varianta, ja, da gremo kar z indukcijo. Sicer bi se tudi to, kar ste predlagali, to bi se dalo dokončati, sem zdaj bi bilo treba, kakor ste že videli, bi bilo treba dokazati, da je a ena večja od 3 polovice. Tako da en korak bi mogel biti tu, ampak v vsakem primeru bi na nekem, bi mogli na nek način indukcijo uporabiti. Tako da dajmo z indukcijo dokazati. Indukcija. Najprej dokazujemo, da je an plus 1 manjši od an, manjši enako dan za vsak ne. To dokazujemo. Pa izbrali bomo, dokazovali bomo z indukcijo. Zdaj za bazo lahko vzamemo, ker ne je nič. Pa dokazujemo, da je a1 manjši ali enak a nič. Ja, a nič imamo dan je 5. A1, koliko je pa a1? A1 pa po tej formuli izračunamo. A1 je pa a nič tretjin plus 1. Se pravi, je 5 tretjin plus 1. Se pravi, je 8 tretjin, kar je manjše od 5. Tako da, baza indukcije velja. Zdaj pa korak, zdaj iz k dokazujemo v k plus 1. Prav, indukcijska predpostavka je, da je a k plus 1 manjši enako od k, a k. Dokazujemo pa, da je a k plus 2 manjši enako od a k plus 1. Prav, tule vemo. Tule bi pa radi dokazali. No, kako bi zdaj to dokazali? Kaj lahko? Sprav, pri indukciji vedno morate nekako indukcijsko predpostavko uporabiti. Sprav, nekako moramo indukcijsko predpostavko sem noter v to, kar dokazujemo spraviti. Kako bi zdaj to naredili? AK deljeno 3 plus 1? AK? Aha, mislite, da vstavimo noter formulo. Ja. Tako ja, vstavimo noter formulo, dajmo napisati. Ja, sej, AK plus 2 se moramo znebiti, dajmo kar vstaviti, čemu je to enako. AK plus 2 je kar AK plus 1 tretjin plus 1 in radi bi, da je to manjše enako od AK plus 1. Zdaj pa, ena možnost bi bila, da tukaj pustimo AK plus 1, sem potem bomo prišli do tega, kar je prej kolegica predlagala. Bomo prišli do tega, da to bo res, kadar bo AK večji od 3 polovice. Tako da potem bi se morali pa najprej sprav dokazovati spodne meje. Zdaj, druga možnost je pa, da še namest AK plus 1 vstavimo formulo noter.
tu hočemo, da je manjše, zdaj pa za ak plus 1 vstavimo, ja, to je pa enako ak tretjin plus 1. To sem sem formulo za ak plus 1 uporabil. Pa še vedno bom počrtal, ker še vedno to dokazujemo. V redu, kaj pa zdaj lahko naredim? Ja, te enke lahko odštejem na obeh straneh, te trojke, zdaj obe strani s tri pomnožim, tudi zginejo. In kaj mi je ostalo? Ja, ostalo mi je, da je to res natanko dodaj, ko je ak plus 1 manjši enako od ak. Ampak to pa itak že vemo. To je pa indukcijska predpostavka. Tako da tle ne lahko naredim pa klukco. Se pravi, dokazali smo, predpostavili smo, da je ak plus 1 manjši od ak. Potem smo pa hoteli dokazati, da je ak plus 2 manjši od ak plus 1. Smo stavili not rekurzijo za ak plus 2, pa rekurzijo za ak plus 1. In smo v tej rekurziji dobili, da je ak plus 1 manjši od ak. Ja, to je pa res po indukcijski predpostavki, tako da smo dokazali padajočost. Kako dokažemo, da je spodna meja nič? Kako bi dokazali, da je an večji enako od nič za vsak n? Limita. Limita, ja, zdaj še ne vemo, da limita obstaja. Mi zdaj moramo najprej pokazati, da je padajoče, navzdol omejeno, kar pomeni, da bo konvergentno in potem bomo lahko limito računali. Ravno to je naš cilj, da dokažemo, da limita obstaja. Kako bi zdaj najlažje dokazali, da je navzdol omejeno? Prav, vedno, ko imamo neko trditev, ki vsebuje naravna števila, lahko uporabimo. Lahko tudi s indukcijo. Tako, ja. Vedno, ko imamo kaj z naravnimi števili, najprej probamo z indukcijo. Da dajmo še to z indukcijo. To bo v bistvu zelo kratko. Prav, baza. N je nič. Ja, a nič je 5. To je res 5 je enako od nič. Potem pa korak. A korak sploh rabimo dokazovati? Ja, rabimo. K gre v k plus 1. Se pravi, a k je večje enako od nič. To predpostavimo. Dokazujemo pa, da je ak plus 1 večji enako od nič. Sem ak plus 1, če pogledamo, čemu je enak, je ak tretjin plus 1 in to mora biti večje enako od nič. Jaz sem po indukcijski predpostavki, pa zdaj vemo ta člen, ker je ak nenegativen. V predpostavki vemo, da ta člen je zdaj nenegativen, ja, nenegativnemu pa ena preštejemo. Ja, se prav bo vse skupaj celo večje od, prav bo večje od ena. V resnici tisto, kar je kolega predlagal na začetku, bo vse skupaj pozitivno, ampak čez isti dokaz bi šutle skozi, če bi namest ena je večje enako od nič, tukaj dal enko, pa ta baza indukcije bi pol tukaj dokazoval, da je večje enako od ena in tukaj bi tudi resnici dobili, da je tu vse skupaj večje enako od ena. Tako da čez istim dokazom bi celo lahko izboljšali to spodno mejo. V redu. Zdaj smo dokazali, da je padajoče, pa da je navzdol omejeno. To se pravi po izreku pomeni, da je konvergentno, se pravi, da ima limito. Kako bomo pa limito zračunali? Prav tle imamo tale predpis. Koliko bi iz tega predpisa zračunali limito? Ima kdo kakšno idejo? Koliko pa je limita leve strani? Dajmo zdaj limito čez obe strani. Dajmo tukaj limito čez obe strani, urint.
na levi strani imamo zaporedje a n plus 1, na desni imamo pa isto zaporedje, sem da imamo v rekurzivni obliki zapisano. No zdaj, čemu, kaj je limita leve strani? Ja, to je kar limita tega našega zaporedja. Pa dajmo označiti limito našega zaporedja, se pravi, zdaj že vemo, da limita obstaja, pa naj bo limita od a n, dajmo jo označiti z l. Tako da, leva stran, limita leve strani, ja, to je l. Čemu je pa limita desne strani enaka? Tukaj pa uporabimo pravila, ko smo se jih danes na začetku pogledali. Prav pravila za računanje z limitami. Ker tukaj imamo v resnici produkt dveh zaporedij, enega konstantnega pa enega pa našega a n, pol pa se še prištejemo neko konstantno zaporedje 1. Tako da tukaj pa dobimo, da je to limita po pravilih za računanje z limitami, limita od a n tretjin plus limita od 1, ko smo uporabili pravilo za vsoto. Zdaj tukaj imamo a n tretjin, lahko uporabimo pravilo za produkt, je tu ena tretjina krat limita od a n. Ja, limita od 1 je pa 1. Se pravi, vse skupaj to, zdaj pa smo tukaj dobili, da je limita od a n je l plus 1. Tako da smo dobili, da je l kar enako ena tretjina plus l. Koliko pa je taki števil? Ja, ta enačba ima pa samo eno rešitev. Z tega sledi, da je sprav, l enako ena tretjina l plus 1. Se pravi, da je dve tretjini l enako 1. Se pravi, da je l 3 polovice. Tako da, limita našega zaporedja je 3 polovice. Vedno, ko boste imeli tudi na vajah primere rekurzivnih zaporedij, boste dokazovali, da je padajoče ali pa naraščajoče, da je navzdol ali pa navzgor omejeno in potem boste limito na ta način zračunali, da boste dali limito čez obe strani, pa boste dobili neko tako enačbo. Zdaj, včasih bo enačba kvadratna, tako da bo imela dve rešitvi, ampak ena od teh bo ta prava, ena pa ne bo smiselna. Tu se potem na koncu pogleda, katera od dveh rešitev je smiselna. Ma kdo kakšno vprašanje? Jaz bi sam za to drugo indukcijo, ki smo naredili. Se pravi, kaj mi kle v bistvu s tem iščemo? Kaj sploh je pomen te druge indukcije? Se pravi, dokazujemo, da je navzdol omejeno z nič. Dokazati moramo, da je navzdol omejeno, ker če je padajoče, pa da ne bi bilo navzdol omejeno, ja potem limita ne bi obstajala. S tem dokazujemo, da je navzdol omejeno, mi smo pa poiskali iz slikce, smo poiskali eno spodno mejo in smo izbrali za spodno mejo recimo nič in zdaj smo dokazali, da so vsi členi res pozitivni. Vemo, da so pozitivni, pa navzdol omejeno, pa padajoči. To pomeni, da je zaporedje konvergentno. Ok, v redu, hvala. Ja, mene še mehen zanima tale razmislek klele na koncu pr teta drugi indukciji. Ja, zdaj, kaj smo v bistvu zdaj kle napisali točen? Sprav, AK je večji od nič, to je bila predpostavka. Ja. Hoteli smo pokazati, da je AK plus 1 večji ali enak nič. Zdaj pa za AK plus 1 smo napisali definicijo, kako smo zračunali AK plus 1. Ja, AK plus 1 se zračuna kot AK tretjin plus 1. Ja, to razumemo vse. Ja. Ampak zdaj AK pa vemo, da je po predpostavki je nenegativen in smo upoštevali, se pravi, ta prvi člen je pol gotovo vsaj nič. In če mu 1 preštejemo, bo vse skupaj še večje. Aha, ne? Tako, aha, ok, razumem, ja. Hvala. Okay. Jaz sem se še eno vprašanje za ta L, pri limiti. Yeah. Zakaj je limita a n plus 1 je L, pa je tudi limita a n enako L? To je čisto vseeno, kaj napišemo, a n plus 1 ali pa a n.
Aha, ok. Ker ne i teče, ne. Zdaj, če vse skupaj se malo zamaknemo, to je v resnici, če si predstavljate, bi sem zaporedje malo zamaknil za en člen. Ampak itak vsi pozni členi bodo šli proti tej limiti. Tako da tudi, če bi tle pisalo limita od AN plus 10, še vedno bi bila limita L. Kukor eno in isto konstanto preštejemo, gre sem za premik indeksov. Tako da, če sem indekse premaknemo, se z limito neč ne zgodi. Hvala. Še kakšno vprašanje? No, zdaj pa pridemo še do ene zelo pomembne limite. Bom razložil zakaj, pa vprašanje bom imel za vas. In sicer limita tega zaporedja. 1 plus 1 z n na n. Gre pa za vprašanje, recimo, da imamo ob nekem času neko količino denarja in ta denar lahko obrestujemo na več načinov. Zdaj, en način je, da čez eno leto se nam vse skupaj podvoji. Prav, če je n1, potem bo, na začetku smo imeli 1, potem na koncu bo pa 1 plus 1 na 1, se pravi bo 2. To je na koncu, po enem letu na koncu podvoji. Zdaj, druga možnost, n je 2, je pa, da čez pol leta vse obrestuje za 50%, se pravi, se za 50% poveča, pa potem na koncu leta še za 50. To pa, če zapišemo, se pravi, kaj se zgodi čez pol leta. Ja, vse skupaj se nam pomnoži z 3 polovice, prav 1 plus 1 polovica. To se nam čez pol leta in pol še enkrat, čez pol leta se nam še enkrat z 3 polovice pomnoži. Prav je 1 plus 1 polovica na 2. Pravi dvakrat obrestuj za 50% za polovico. No in pri splošnem kaju, prav pri splošnem kaju, 1 plus 1 z k na k, to bi predstavljalo, da k krat obrestuj. A oprostite, a ni tamle še 2 na kvadrat? Tamle od spod v imenovalcu. 1 plus 1 polovica na kvadrat. Kje mislite? Tukaj pri n je 2, imamo 1 plus 1 polovica na kvadrat. To je 3 polovice na kvadrat. Aha, se, ja, tu sem mislil. Prav, da upozorite. Mišljeno je čez vse bilo, pak bolj jasno je, da so oklepaji. Sprav, primer, ko vzamemo k, bi bilo k krat obrestuj za ena z k procentov. To je obrestni račun. No in zdaj, kaj bi izbral? Kaj bi bilo boljš? Majhen ali velik? Pa recimo, dajmo probati eno anketo. Prav. Velik, daleč najboljši. Ok, pol pa ne bom dal ankete. Lahko utemeljite, zakaj je boljš veliko krat obrestovati po zelo malo procentov. Ker na koncu dobimo zmeri več. Aha, ampak kako veste? A ste to kdaj računali ali kako veste? Eulerjevo število, pride na koncu. Euler. Aha, zdaj nekdo je to... Poznamo primerno. Se pravi, kaj se v resnici treba pogledati in tudi tako se je tu zaporedje tudi v zgodovini pojavilo. To jih je zanimalo, kaj se zdaj s tem zaporedjem 1 plus 1 z n na n dogaja. No in izkaže se, da je zaporedje an naraščajoče. Prav, da je vsak naslednji člen večji od prejšnjega. Kar pomeni, da bolje je vzeti čim večji n. Največji n, ko nam ga nekdo ponudi.
Prav iz tega to sledi, da je to zaporedje naraščajoče. Zdaj, zakaj naraščajoče, tega ne bomo šli dokazovati, ker je v bistvu je samo nekaj dela z razvojem binomskega simbola, potem se pa primerja člene. Se pravi, ni nič zapletenega, samo malo je tehnično. Tako da tega ne bomo šli delati, če koga zanima, iz radovednosti je na slajdih ena stran s to izpeljavo. No, druga, se pravi, prvo se izkaže, da je naraščajoče, no, izkaže se pa tudi, da je navzgor omejeno z 3. A n je manjši enak 3 za vsak n. Tako da po izreku iz prejšnje ure o monotonih zaporedjih vemo, da je konvergentno. Limita zaporedja A ne obstaja. Tako da ne bomo mogli kar v nedogled, ne bo se nam ta znesek kar množi v nedogled, tudi če bomo velik ne vzeli. Največ 3 bo. Največ potrojil se bo. In tudi ta dokaz, da je navzgor omejeno 3 je v izročkih, tudi tega, kogar zanima, si lahko pogleda. Zdaj pa nekdo je omenil Eulerjevo število, pa me zanima tako je omenil Eulerjevo število, kako veste, da to zaporedje zdaj ravno k Eulerjevemu številu konvergira. Zapravo to zdaj, to zaporedje vemo, da konvergira nekam nekemu številu med 2 pa 3, zaradi tega, ker pri n je 1, vidimo, da je 1 plus 1 na 1 je 2, pa pokaže se, da je a ne največ 3. Se pravi, neko število med 2 pa 3. Kako ste vedeli, da je ravno Eulerjevo? Aha, ja, nekje ste prebrali. V glavnem, ja, res se izkaže, da je to Eulerjevo število. Zaenkrat tega še ne moramo videti, bomo mogli doprideti do odvodov pa do Lopitalovega pravila. Se pravi, izkazalo se bo, se pravi, zdaj vemo, da je to zaporedje konvergentno in če zapišemo E na LN od 1 plus 1 z N na N, kaj sem zdaj naredil? Nič, samo vse skupaj sem dal LN čez, pa vse skupaj na E. Zdaj pa E pa LN sta inverzni funkciji, tako da to je resnic kar 1 plus 1, 1 z N na N. In ko bomo imeli Lopitalovo pravilo, bomo znali pokazati, da gre tale stvar proti 1. Prav, pokazali bomo, da gre eksponent proti 1, iz česar bo sledilo, da gre potem vse skupaj proti E. Tako da limita tega zaporedja je E. Zdaj, kako so pa zgodovinsko zračunali, da je E ravno 2,7 pa tako naprej? Ja, to je treba pa razviti E v Taylorjevo vrsto. Zdaj, vrste pa še pridejo danes na vrsto. Se pravi, koliko v bistvu sploh ugotavljamo, koliko je vrednost neke funkcije. Ja, tako da jo nekako jo moramo aproksimirati, pa potem s tisto aproksimacijo računati. No in funkcija se pa aproksimira z razvojem v vrsto. In zdaj, eksponentno funkcijo razvijemo v vrsto, te vrste bomo tudi še prvi odvodih spoznali in potem vstavimo noter za vrednost x. Se pravi, e na x razvijemo v vrsto, pa za x je 1 vstavimo not in potem vzamemo nekaj členov te vrste, vstavimo v kalkulator, pa dobimo približek za e, tist 2,7 in tako naprej. V glavnem, od zdaj naprej lahko uporabljamo tole enakost, da je limita od 1 plus 1 z n na n enaka e. In izpeljati se da pol pa po pravilih za računanje z limitami tudi tole. Če imamo 1 minus 1 z, 1 z n na minus n, sprav zdaj nas pa zanima, koliko je limita tega izraza. Limita, od, ko gre n proti neskončnost 5. Zdaj pa bomo od enke 1 z n odštel, pa vse skupaj dal na potenco minus n. Se pravi, tole bomo poštevali definicijo E-ja.
Zdaj bom pa uporabljal sem ta osnovna pravila za računanje z limitami. Najprej, jaz bi rad tole v oklepaju preoblikoval v tak izraz, da imam ena plus nekaj. In kaj bom najprej naredil? Ja, najprej bom tale vse skupaj dal na skupni imenovalc. Prav imamo tle n minus ena z n v oklepaju na minus n. Vse skupaj sem dal sem na skupni imenovalc. Zdaj pa tale minus n, bom se še tega minusa znebil. Ja, če imamo nekaj na minus ena, to je minus n, to je minus ena na n. Nekaj na minus ena je v resnici ena vlomljeno s tem nekaj. To je limita od n vlomljeno n minus ena, pa vse skupaj je na n. Prav ta minus sem porabil zato, da sem števc pa imenoval zamenil. Ok, zdaj pa nazaj tole, kar je v oklepaju, zapišem kot ena. Plus, zdaj sem ta minus v plus premenil plus ena z n minus ena. Na n. Prav s tem smo, kaj smo naredili? S tem smo dosegli, da smo minus iz začetka v plus premenili. Zdaj je tu pa že zelo podobno temu, kar imamo pri eju. Zdaj naprej lahko to zapišemo kot limita. Hočemo, da je n minus ena tukaj v imenovalcu, pa v eksponentu, da je tudi n minus ena. Tako da bom napisal eksponent kot n minus ena plus ena. Ampak če tukaj pišem plus ena, ko pa se a na x krat a, je to je a na x plus ena. Se pravi, če imamo isto osnovo, potem se potence seštevata. Da tle tisto en, ko bom pisal kot ena plus ena z n minus ena. Se pravi, osnova ostane ista, potenci se pa seštejeta. To je zdaj limita tega izraza. No, samo kam gre ta drug faktor? Pa kam gre ta prvi faktor? Kam gre tale izraz? Ko gre neproti neskončno. Ja, proti E. Isto. Proti E. Kaj pa ta drugi? Proti ena. Proti ena. Tako da smo v resnici dobili, da je vse skupaj kar E. Tako da tudi tale limita. Zakaj gre un proti E? Prosim? Zakaj gre un proti E ta prvo? Zakaj gre proti E? Se pravi, tu je v resnici čist isto, kot tle zgorej. Sem, da smo spet indekse za ena zamaknili. Zdaj smo namest n-ja pisali n minus ena obakrat. Prav potenca, pa imenoval sta oba n, tukaj sta pa oba n. Zaradi tega, ko smo limito pri prejšnji nalogi računali, pa smo sem indekse za ena zamaknili. Tako da tudi, če bi tukaj pisalo ena vlomljeno n minus deset, pa vse skupaj na n minus deset, to bi šlo še vedno proti e. Aha, ok, hvala. Profesor, še na vprašanje. Ja. Kaj pa, če bi tako iz začetne enačbe ena minus ena vlomljeno z ena napisal samo ena plus ena vlomljeno z minus n, pa bi pol koji dobil e? Mislite iz tele, ko jo zdaj le z kurzorem kažem? Iz katere mislite? Ja, iz te, ja. Kaj, če bi napisal, lahko ponovite? Limita od n je v oklepaju ena plus ena vlomljeno z minus n. Aha, ja, tam bi mogli potem, mi to enakost za e vemo sem za take, ena plus ena z n na n, ko gre neproti neskončno. Če bi pa to napisali, kar ste vi rekli, bi pa spodaj dobil ena vlomljeno minus n, ampak tis minus n gre zdaj proti minus neskončno. Aha, v redu. Tukaj zgore je šel ena z n, je šel proti neskončno. Če pa bomo ta minus dal v imenovalc, bo šel pa imenovalc proti minus neskončno. Tako da to je v bistvu to, kar smo zdaj dokazali. Da tudi, če v tej formuli za e, če n nadomestimo z minus n, še vedno dobimo e. Da tle smo ravno to dokazali, kar ste lihka rekli. Limita n od ena plus ena z minus n na minus n, to je tudi e. Jaz imam tudi eno vprašanje.
Ja, mi ni jasno, kako ste od začetne limite prišli na prvi korak? A do tega? Ja. Sem na skupnim imenovalcem dal tale. Aha. Ena minus ena z n, to je n vlomljeno z n, minus ja? N vlomljeno z n, pa pride n minus ena z n. Aha, okay. Potem tle sem pa iz drugega v tretji korak sem ta minus porabil, da sem zamenil te odpoimenovalce. Ja, okay. Tam sem narobo razmišljala. Najlepša hvala. Okay. Še kakšno vprašanje? No in pri funkcijah, naslednje poglavje bo zvezdne funkcije, bomo videli, da celo to velja, da limita od 1 plus 1 z x na x je enako e. Ko gre x proti neskončno ali pa ko gre proti minus neskončno. Spravi, zdaj smo to enakost smo preverili za, če x teče po naravnih številih, pa tukaj, če x teče po celih številih na desni strani. No, ampak, ker je ta funkcija 1 plus 1 z x na x zvezna, se potem izkaže, da tudi, če ne gremo po naravnih številih, ampak, če izberemo neko zaporedje realnih številk, ko gre proti neskončnosti ali pa proti minus neskončnosti, v vsakem primeru dobimo e. In če to uporabimo za, zdaj pa to, če uporabimo za, dajmo fiksirati k iz celih števil, pa dajmo zračunati, koliko je limita od 1 plus k vlomljeno z n na n, ko gre n proti neskončno. Kam gre zdaj k vlomljeno z n, ko gre n proti neskončno? Kam gre ta izraz? V nič. Kaj je fiksen? Kako? Nič. Proti nič, tako. No, v tej formuli zgorej 1 plus 1 z x, ko gre x proti neskončno, gre pa tudi ta 1 z x proti nič. Tako da dajmo ta k vlomljeno z n, pišemo kar kot 1 vlomljeno z x. Prav, naredimo tako substitucijo. Pa dajmo tu sem noter nest, se pravi in vidimo, ja, ko gre, pronaredimo to substitucijo in potem, ko gre n proti neskončno, gre x proti nič. Gre x proti neskončno ali pa minus neskončno. Prav neskončno ali pa minus neskončno, odvisno od predznaka kaja. Prav ta k vlomljeno z n, to gre proti nič, se pravi gre 1 z x proti nič, kar pomeni, da mora iti x proti plus ali pa minus neskončno. To je odvisno od predznaka kaja. In če iz tukaj še n izrazimo, dobimo, da je n enako k krat x. Prav, tukaj sem n izrazil, pa dobimo, da je n enako k krat x. Zdaj bom pa nesel noter v tole formulo. Prav, rekli smo, da limita, ko gre n proti neskončno, če zdaj namesto k z n pišem x, bo šel x proti plus minus neskončno. Imeli bomo pa 1 plus 1 z x. Ta n smo rekli je pa k krat x. Ampak to potenco k krat x, to lahko pišemo kot limita 1 plus 1 z x vse skupaj na x. Pa vse skupaj še na k. Ko gre x proti plus minus neskončno. Odvisno od predznaka k. No, ampak tale izraz noter, ja, tale smo tle napisali, to gre proti e. Tako da ta celotna limita gre proti e na k.
Tako da tlele smo videli, da če pa imamo sprav ena plus ena z n na n je e, če pa imamo tukaj vmes še k, dobimo pa e na k. A je pri temu kakšno vprašanje? Take substitucije boste še veliko vadili na vajah, kar nekaj nalog boste iz tega naredili. Prav, poštevate lahko definicijo e-ja, od tam naprej gre pa za take substitucije. Ok. Če ni vprašanj, bi zdaj pa za konc zaporedi. Sem še nekaj komentiral, zdaj pa bom kar pokazal iz ročke, ker nas malo časlovi bi rad še od geometrijske vrste nekaj povedal, kar boste rabili na vajah. Tale slajd bi pokomentiral. Prav tle imamo definicijo potence pri realnem eksponentu. Nikdar se nismo spraševali še, kaj pravzaprav je a na r. Če vedno se vidi whiteboard. Prosim, aha. A se zdaj vidi? Tale slide, definicija potence pri realnem eksponentu. Ne, še vedno ne. Whiteboard. A se zdaj vidi? Ja. Zdaj pa. Hvala. Se pravi, imamo to definicijo potence pri realnem eksponentu. Imamo a na r, a je pozitivno število, r je pa realno število. Zdaj, če je r naravno število, potem tukaj ni dvoma, kaj je a na r. Ja, tu je a krat a krat a in tako naprej, teh r teh a-jev. Tle nikaj za filozofirati. Potem, če je r celo število, negativno naravno število, se pravi negativno celo število, potem je a na r, je kar definirano kot, kakor smo tudi prej uporabili, ena vlomljeno z a, krat ena vlomljeno z a, krat in tako naprej r teh ena z a. Kaj, tle še vedno ni kaj za filozofirati. Ja, zdaj pa pridemo do r je ena z n. Se pravi, računamo n-ti koren od a. A smo se sploh vprašali, zakaj n-ti koren od a obstaja? Prav, n-ti koren od a, a na r, a na ena z n, tu rečemo, tu je tak pozitiven x, ki zadošča, da je x na n enako a. Prav, tu je po definiciji n-tega korena. Zakaj ta x pravzaprav obstaja? Pa če obstaja, zakaj je enoličen? Mogoče ima kdo kakšno idejo. Kako vemo zdaj, da tak x, ki zadošča enačbi x na n je a, obstaja in je enoličen? Tak realen pozitiven x. Kuk rešitev pa ima tale enačba x na n je a? Kakšna enačba je to? To smo iz prejšnjega tedna. Pa tudi iz tega tedna izvaj, kakšna enačba je to? Ma n rešitev. Tako, to je algebraična enačba, torej ima n kompleksnih rešitev. In tu so n-ti koreni kompleksnega števila a, v tem primeru je realno število a. Tako da, vemo, da ima n rešitev, natanko n rešitev in vemo, da ja, ležijo na kompleksni kroženci z radijem absolutna vrednost od a in natanko ena je lahko realna in ker je a realen, tudi je ena realna. Kada v resnici smo tukaj pogoljufali, ker to, da ima nerešitev, tu se uporabi osnovni izrek algebre, ko je zelo močno orodje, kada tle smo malo pogoljufali, tle smo se izogljeni temu, da moramo pokazati, da je x pozitiven, da enoličen pozitiven x, ki zadošča te enačbi, obstaja. Če ne bi imeli tega osnovnega izreka algebre, potem bi mogli prek
s pomočjo zaporedi dokazovati, da taka enačba res ima rešitev in pa da, da rešitev obstaja. Tako da nekaj bi bilo dela. Ta, ta korak smo malo pogljufali. No, potem naslednji korak je, da definiramo R za poljubno racionalno število, M vlomljeno z N. To spet, ta korak spet ni zahteven, ko enkrat imamo tretji korak. Ja, X na M z N, oziroma A, A na R, to je tako število, ki zadošča X na N je A na M. Ja, zdaj pa A na M, ja, to bo neko realno, realno število in na te korene realnega števila pa znamo računati. In potem pridemo še do tega vprašanja, kaj pa je, če je R realen. Ja, potem pa moramo izbrati neko zaporedje, racionalni števil, ki gredo proti temu R-ju. In A na R definiramo kot limito A na, A na RN. In da je te A na RN je pa znamo računati. Zdaj sta pa tle dve stvari. Ena stvar je, a tale limita sploh obstaja. Druga stvar pa je, ali je odvisna od izbire zaporedja, ker ogromno zaporedje obstaja, ko konvergira proti ta istemu realnemu številu. In če je ta definicija dobra, ko postavimo tako definicijo, mora biti, mora biti neodvisna od izbire tega zaporedja. In izkaže se, da, da je to res, da limita res obstaja in da je neodvisna od zaporedja. Ampak to je precej računanja zaporedi, kar nekaj tehnično, tehničnega, tako da tega ne bomo počeli. Hotel sem samo poudariti, to, kar najbrž se niste do zdaj spraševali, kako sploh je A na racionalno število, A na realno število definirano, ja, prek zaporedi. In to, da neti koren obstaja, to tudi ni trivialno. Se pravi, mi smo se temu vprašanju izogljeni tako, da smo kar privzeli osnovni izrek algebre. Ok. To je, kar se tiče zaporedi. Zdaj bi pa spet na whiteboard šli, pa bi sem prosil, da mi nekdo pove, če je preklopilo na whiteboard. Ne, niče. Ok, potem moram spet odnehati šerat. Zdaj pa je. Ja, zdaj pa je. Hvala. Ok. No, s tem smo dokončali tole poglavje o zaporedih. Zdaj pa gremo na vrste. Zaporedja rabimo pri limitnem računu, pri, ko bomo računali integrale, ko bomo računali odvod, ko bomo definirali, v bistvu pri preverjanju zvezdnosti funkcij, to vse ves čas zaporedja rabijo. No, vrsta. Vrsta je pa simbolična vsota, take oblike vsota a n, tako jo označimo, to jo sem tako označimo in to je a nič plus a ena plus a dva in tako naprej. Zdaj, zakaj simbolična? Ja, zaradi tega, ker mi smo se kar zmislili ena števila, neko zaporedje števil, pa smo jih probali se šteti. Neč ne vemo, ali ta vsota sploh obstaja. Zaradi tega rečemo, da je to simbolična vsota. Obstoje vprašanje. Pa bomo najprej, zakaj rabimo vrste, se vprašali. Ključne so pri določenemu integralu, da sploh lahko določen integral definiramo. Ker določen integral, to bo neka limita delnih, se pravi limita zaporedja nekih vsot. Tako da pri definiciji določenega integrala ga bomo robili. Poleg tega pa tudi, če hočemo karkoli izračunati numerično, potrebujemo vrste. Prav, pri računanju vrednosti funkcij. Pardon, kaj je tista zraven simbolična vsota? A je to oklepaj tist vjuga? Bom lepše napisal.
Ok, hvala. Sigma, tak sigma. A, ah, sigma, to znači okay. Za vsoto. Hvala. Se pravi, potrebujemo vrste pri določenih integralov, pa tudi pri računanju funkcijskih vrednosti. Taylorjeve vrste se temu reče. Vzamete kalkulator, bi radi izračunali kosinus od nekega kota. Ja, kako zdaj to kalkulator izračuna? Vsako funkcijo se da zapisati v neko vrsto. Tudi kosinus med drugim bomo spoznali, temu se reče Taylorjeva vrsta. No in ta kosinus potem kalkulatorma shranjen kot neko vrsto, kot neko vsoto in računa določeno število teh členov te vrste. Se pravi nekaj členov, končno mnogo teh členov te vrste se šteje, ker znamo pa ocent, koliko je pa ostanek. Se pravi člene od nekje naprej pa zanemarimo, zato ker tisti pa ne vem, šele na 50 decimalki nekaj prispevajo. In kalkulator vam potem izpiše vrednost te funkcije, do neke decimalke natančno. Zdaj, to pa naredi s Taylorjevimi vrstami. Če ne bi imeli poglavja vrst, potem nič ne bi mogli numerično zračunati. Tako da te vrste so implicitno res nujne, da se sploh da kaj izračunati. Vprašanje pa je, kako smiselno definirati tako vsoto. Kako smiselno to simbolno vsoto definirati. Ja, kakor sem rekel, radi bi jo zračunali tako, da po določenem številu koraku ne rabimo več zračunati. Se pravi, še šteli bi končno mnogo členov, pol pa upamo, da ko bomo naslednje člene prištevali, se rezultat več ne bo spremenil. No, seveda, to zdaj ne more biti čist res, ker kakor je kakšen člen ne ničelen, potem, ko bomo ta člen prešteli, se bo rezultat spremenil. Tako da, če tu popravimo, ne želimo seštevati členu, tako da se s časom rezultat ne bo več spremenil, ampak želimo sešteti tuk členu, da se s časom rezultat ne bo spremenil več kaj dosti. Zdaj, kaj to pomeni, da se rezultat ne bo več kaj dosti spremenil? Tu zdaj že imamo pojem limite, se pravi, da bo rezultat se vse bolj približval neki limiti. Prav. Seštevamo člene vrste. Upamo, da stvar konvergira proti neki limiti. Proti nekem številu. To je limiti. In v bistvu je tle vse, celotna ideja je tukaj že napisana. Če vse skupaj sem še formaliziramo, kako se zdaj formalno računa tako vsoto take vrste, definiramo delne vsote sm in sicer to je vsota prvih m členov. A nič plus A1 plus A2 plus AM. To je m ta delna vsota vrste. No in kakor sem zgoraj napisal, seštevamo, upamo, da stvar s časoma konvergira proti nekem številu. Ja, to se nanaša na te delne vsote. Pravi, ali zaporedje sm konvergira, to nas zanima. No in če konvergira, če ja, potem je vsota naše vrste kar enaka limiti tega zaporedja.
Tako da, kako se računa vsota vrste, ta simbolna vsota? Ja, tako da se tvori zaporedje delnih vsot, sm. Potem pa pogledamo, če to zaporedje ima limito. Za limite zaporedji pa že vemo, kako je definirana in kako se računa z njimi. Tako da vsoto vrste v resnici prevedemo na limito zaporedji. In če ta limita obstaja, potem rečemo, da je vrsta konvergentna. Prav, če limita sm obstaja, je vsota an konvergentna. Če pa ta limita ne obstaja, potem je to pa samo simbolna vsota. In rečemo, da vsota je divergentna. Če limita ne obstaja, je ta vsota divergentna. No in ene vrste vi že znate seštevati. Pa se kdo spomni iz srednje šole, katere vrste ste znali sešteti? Geometrijske. Tako, geometrijske. No pa ker boste geometrijsko vrsto rabili na naslednjih vajah, dajmo še geometrijsko vrsto pogledati za konc. Oziroma se sem spomenut. Prav to je vrsta take oblike. A plus A krat Q plus A krat Q na kvadrat plus A krat Q na 3 in tako naprej. Prav ta A je neko realno število, Q je pa tudi neko realno število. Prav A pa Q sta dana. In bomo zdaj izpeljali to vsoto geometrijske vrste, se spomeni. Zdaj, S nič. Po definiciji nič te delne vsote. Čemu bo S nič enak? Aju. Aju. S ena. Aku. A plus aku. Aja, a plus aku. Aja, se res. S dva. A plus aku plus aku na kvadrat. In tako naprej. Zanima nas, ali to zaporedje sm konvergentno. Treba nekaj munga, znaš. Se pravi, čujem. Je, v redu. No in zdaj, tukaj pa en trik, mogoče ste ga videli, mogoče ne, najbrž tega. Prav zanima nas, da to zaporedje sm konvergira, pa bi radi v bistvu predpis za sm ugotovili. Če bomo imeli predpis za SM, pol bomo lahko ugotovili, a zdaj to zaporedje konvergira ali ne. A se kdo spomne trika, kako zdaj ugotovimo predpis za SM? Če je absolutna vrednost od kvocienta, od Q je v tem primeru manjša od ena. Tako ja, najprej moramo do predpisa pride, da bomo znali to premisliti. Kako zdaj do predpisa za SM pridemo? Skupnožiš obes strani. S kvocijentom. Tako ja, s Q. Pa dobimo, da je Q krat SM enako A krat Q plus A krat Q na kvadrat plus tako naprej plus A krat Q na M minus 1. Zdaj pa, če pogledamo SM pa Q krat SM, vidimo, da če bomo to dvoje, zelo podobni členi se pojavljajo, če bomo to dvoje odšteli, se ne bodo vsi tej členi, prav AQ pa AQ se obakrat pojavi, AQ kvadrat se obakrat pojavi, do predzadnjega AQ na M se obakrat pojavi. Vsi tej se bodo odšteli. Ostala bosta sem prvi člen od prve, pa zadnji člen od druge vrste. Tako da dajmo vse skupaj odšteti. Q krat SM minus SM bo kar A krat Q na M plus 1. Minus A. No in zdaj na levi strani SM izpostavim, pa dobimo, da je SM enako A krat, zdaj na desni pa A izpostavim.
a krat q plus m minus 1 ulomljeno q minus 1. Tako da smo prišli do predpisa za SM. In vprašanje je, če ta limita SM obstaja. Je pa, koliko je ta limita od SM-ja? No, zdaj pa pridemo do tega, kar je ena kolegica prej rekla. Ločiti moramo več primerov. Zdaj, če je Q po absolutni vrednosti manjši od 1, ja, potem tule zgorej, tu smo imeli prej na začetku pri zaporedih, da je Q na M plus 1, oziroma Q na nekaj, ko gre tisto nekaj proti neskončno, če je Q po absolutni vrednosti manjši od 1, potem bo šel ta člen, tale člen bo šel proti nič. Tako da dobili bomo, v tem primeru bomo dobili A, limita od SM je A minus A vlomljeno Q minus 1, kar lahko zapišemo kar kot A vlomljeno 1 minus Q. Zdaj, če bo Q po absolutni vrednosti večji od 1, ja pol bo tale Q na M plus 1 pa šel proti neskončnosti. Oziroma, bodi si ne bo obstajala limita, če bo Q negativen, če bo pa večji od 1, bo šel pa proti neskončnosti. Zdaj, v vsakem primeru tle limita ne bo obstajala. Prav ne bo obstajala ali bo pa tista limita v neskončnosti, ampak za nas tist primer ni pomemben. Tako da limita te geometrijske vrste je A vlomljeno 1 minus Q, če je Q po absolutni vrednosti manjši od 1. Zdaj, če je Q 1 ali pa Q minus 1, potem je pa poseben primer. Se pravi, če bi bil Q 1, pol itak same A je seštevamo, tako da tu ne bo, ta limita ne bo obstajala. Če je Q minus 1, pol imamo A. Koga? Kabel. No. Teja, izredne razmere so. Pu BTC je zaprt ga. Ok. Če ti razlaga Ati po telefonu, mi spok nimajo tam vrata, da narediš, pa pošteta. Mutate ste tisti, imate, ste unmutani. Skratka, če je pa Q 1, potem bomo same A seštevali, če bo pa Q minus 1, pol imamo pa, pol pa skačemo med A pa nič, pa A pa nič. Tako da vrsta tudi ne bo konvergirala. No, to geometrijsko vrsto boste v resnici na vajah potrebovali. Izkazalo pa se bo naslednjič, bomo delali neke konvergenčne kriterije. Dobimo neko vrsto, pa bi radi ugotovili, ali vrsta obstaja ali ne, se pravi, ali korigira ali ne. In izpeljali bomo dva kriterija. En mu se bo reklo kvocientni kriterij, en mu se bo reklo pa korenski kriterij. Zlubilo sta enostavna. Izkaže se pa, da se jih izpelja iz geometrijske vrste. Se pravi, dokaz v resnici sloni na temu, da vrsto na vzgor omejimo z geometrijsko. Tako da naslednjič nadaljujemo potem z novimi temi konvergenčnimi kriteriji, pa nekatera presenečenja boste videli. Pokazal vam bom, da če imamo neko vrsto, pa če malo premešamo člene, če ta vrsta ni absolutno konvergentna, potem lahko karkoli dobimo, katero koli realno število lahko dobimo za rezultat. Ok, zdaj nam je pa zmanjkalo časa. Za danes smo končali. Jaz sem samo